Ти 2 минути. Ти 2 минути. Si narodi ki hrepeni dočakat dan, da kodar sonce hodi, prepiri svita bo pregnan. Da rojak prozbo vsak, ne vrakle sosed bo mejak, da rojak prost bo vsak, ne vrakle sosed bo mejak, le sosed bo mejak. Spoštovane tovarišice, spoštovani tovariši. Z velikim veseljem vas v imenu Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilne borbe Radovljica prav lepo pozdravljam na današnji proslavi v spomin bitke 3. bataljona Prešernove brigade, v kateri je žal večina borcev izgubila življenje. Prav je, da vsako leto vsaj na ta dan obudimo spomin na vse padle in tudi preživele borce, ki so zavestjo v srcu, željo po svobodi in boljši jutri branili slovenski narod pred premočnim okupatorjem. Lahko smo ponosni nanje in lahko smo jim nad vse hvaležni, saj svobodo in boljši jutri prav zaradi njih mi uživamo že toliko let po svobodi. Vabim predstavnike Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilne borbe Radovljica, Logatec, Škofja Loka in odbor Prešernove brigade, da v spomin na padle in preminule borce položijo venec k spomeniku. Z enominutnim molkom počastimo njihov spomin. Slava jim. Častna straža garde slovenske vojske zapušča prizorišče. Na oknu glej obrazek blit, na licu grenkih solzic lit,
Zakaj pa dekle komaj 20 let tak žalostno gledaš v svet? Odšel je v hribe, dragi moj, s fašisti boj je težki boj. Morda je v krvi obležal nocoj, ko branil je narod svoj. Dekle, saj ni več daleč dan, ko bo pregnan sveta tiran. Povrne iz boja se tvoj partizan, junak vsemu svetu znan. Ponosen vrne se junak, ovinčan slavo slavnih zmag. In vriskoma vrgel bo Titov ko zrak, ko stopil čez tvoj bo prak. In vriskoma vrgel bo Titov ko zrak, ko stopil čez tvoj bo prak. Današnji slavnostni govornik je predsednik Združenja borcev za vrednote NOB Slovenije, dr. France Križanič, ki ga vabim k besedi. Lepa podpredsednik. Se upravičujem, podpredsednik. Spoštovani, kot vsako leto smo se tudi letos zbrali v spomin na 79 bork in borcev 3. bataljona 7. slovensko narodno-osvobodilne brigade France Prešeren, padlih v bitki na tem mestu 15. decembra 1943, pred 75 leti. Najmlajši je bil star 16 let in najstarejši 41 let. Med padlimi sta bili 2 partizanki. Ob tem grobu se obenem spominjamo tudi 7 partizanov gradnikove brigade, tu pokopanih v letu 1944. Bitka na Gorelku se je odvijala med drugo svetovno vojno in ta je bila posledica poizkusa populističnih gibanj nacizma in fašizma, da vzameta ljudem priborjeno svobodo, enakost in bratstvo, ter jih povrneta na raven podložništva. Ti 2 populistični gibanji sta temeljili na laži in sebičnosti, eno in drugo sta prignali do skrajnosti in vsaj nacizem je dobil razsežnosti zla, ki ga ne moremo več razlagati ne s populizmom in ne s totalitarizmom. Sobibor, Treblinka, Majdanek, Birkenau, Babi Jar, SS, Einsatzgruppen so imena krajev in organizacij povezanih z zločinom tedaj še brez imena in brez česarkoli primerljivega. Proti temu zlu je nastopila največja generacija, ga porazila in spostavila sedanjo svetovno ureditev. Spoštovanje, slovenski narod je v spopadu s fašizmom in nacizmom zgradil partizansko vojsko, ki je razvila kombiniran način bojevanja, pri katerem so delovale večje enote moči brigade, divizije in korpusa, ob spremenjenem pojmovanju prostora in bojišča, ves čas v gibanju in zavzemanju novih položajev ter z ustvarjanjem posameznih osvobojenih ozemelj. Polkovnik Zdravko Klanšček v svoji vojaški zgodovini Narodno-osvobodilna vojna na Slovenskem 1941-1945 navaja, da se je bitka na Gorelku odvila v razmerah, ko so nastajale ključne strukture slovenske partizanske vojske. Tako je bil 13. decembra 1943 iz 3. alpske operativne cone oblikovan 9. korpus, njegov sestavni del je bila 31. divizija, prej Triglavska divizija, in ta je vključevala 7. slovensko narodno osvobodilno brigado France Prešeren z okoli 400 borkami in borci, organiziranih v 4 bataljone, s težko četo, to je imela minomete in protitankovsko oborožitev, poveljstvom, inženirskim in komunikacijskim vodom.
Po končani nemški jesenski ofenzivi 1943 je takrat še tretja operacijna cona pod poveljstvom Lada Ambrožiča Novljana prišla v protiofenzivo s široko dejavnostjo majhnih diverzantsko-sabotažnih skupin na celotnem ozemlju, rušenjem cest ter uničevanjem sovražnega prometa in patrulj, uničevanjem šibkejših postojank in roparskih kolon, pa tudi z odločnimi demonstrativnimi napadi na večje in velike sovražnikove postojanke. V prihodnem obdobju je ostalo odprto vprašanje, koliko koncentrirati enote in kako zagotoviti prisotnost na celotnem območju, kar je bilo kasneje rešeno s kombinacijo delovanja brigad in partizanskih odredov. 8. decembra 1943 se je 7. udarna brigada France Prešeren razšla po bataljonih z namenom, da bi ukrepila akcije na širšem območju. 1., 2. in 4. bataljon so udrli v stražišče pri Kranju, kjer so v tekstilni tovarni zaplenili veliko blaga, ki so ga potrebovali za zimska oblačila. 3. bataljon, ki je štel okrog 120 bork in borcev, pa se je namestil v praznem Lovčevem hotelu na Gorelku na Pokluki. Položaj bataljona je bil izdan in 15. decembra so ga napadli nemška 6. šolska in dopolnilna maskirna četa iz Bohinjske Bele ter policijska gorska četa Alpenland iz Bleda. Slabo zavarovani bataljon so tesno obkolili z dvojnim obročem in po več urnem ostrem boju zlomili odpor njegovih bork in borcev, ki je ponehal šele, ko je požar že skoraj docela uničil stavbo hotela. Razen štaba bataljona, ki je po naključju ostal izven obroča, so se rešili le tisti, ki so se ob začetku napada uspeli prebiti, ter posamezniki iz skupin, ki so se poskušali z izpadom prebiti ob koncu obkolitve. Po oceni polkovnika Klanška je imel sovražnik v bitki 20 do 25 padlih in veliko ranjenih. Dokumentov v teh v nemških arhivih ni, po mojem razumevanju, kar kaže, da so bili resnično dobro skriti in kar kaže, da so bile žrtve tudi na nasprotni strani tako velike, da so se bali priznati, da je šlo v bistvu vendarle tudi za našo zmago. Spoštovani, žrtev padlih partizank in partizanov v neenakem boju na Gorelku ni bila za manj. Slovenski narod je z oblikovanjem svoje partizanske vojske nastopil kot subjekt v mednarodnih odnosih in s tem spostavil zgodovinsko ter mednarodno pravno osnovo svoje državnosti. V Socialistični republiki Slovenije je nato izvedel industrializacijo ter je zgradil gospodarskemu razvoju na postindustrijski fazi potrebno kulturno, šolsko, znanstveno, zdravstveno, socialno, komunikacijsko in nenazadnje zelo pomembno varnostno infrastrukturo. Ljudska republika Slovenija in nato Socialistična republika Slovenija je imela na svojem območju vzpostavljeno državno oblast in z ustavo zagotovljeno možnost izstopa iz Jugoslovanske federacije. Ta določba je bila leta 1991 z uvedbo samostojne države Republike Slovenije tudi izvedena. Nanjo se je v svojem meritornem mnenju, podanem ob razpadu Jugoslavije, sklicevala Banditerjeva komisija. Če opazujemo obdobje 1946 do 1917 v celoti, vidimo, da se je število prebivalcev v Sloveniji povečalo za 657 tisoč ali 47%, kar kaže na uspešnost gospodarskega razvoja naše države. Danes imamo stabilno gospodarsko rast, 4,5%, realno. Bruto domači produkt v višini 21 tisoč evrov na prebivalca, povečevanje števila zaposlenih za 3% letos, rast plač za 3%, nizko inflacijo 2%, presežek v menjavi s tujino lani je znašal 3 milijarde evrov, letos je desetino višji, ter proračunski presežek lani je merjeno po denarnem toku znašal 200 milijonov evrov in letos je še enkrat višji. Očitno več ustvarimo, kot porabimo in takšne razmere bodo ostale tudi, ko se bodo v naslednjem letu popravili dohodki javnih uslužbencev in pokojnine. To sicer ne pomeni, da Slovenija nima problemov. Kratkoročno je največji verjetno v neenakomernem vodenju razvojne politike. V spopadu z zadnjo finančno krizo smo krepko povečali investicije v raziskave in razvoj, izkoristili veliko izobraženost našega prebivalstva in si izboljšali konkurenčnost ter zagotovili na izvozu temelječo stabilno gospodarsko rast. A te investicije od 2014 dalje postopoma in nezadržno upadajo. Dopustili smo, da svetovni centri moči svoje klienteli zagotavljajo poceni nakupe najboljših slovenskih podjetij in bank, pod vizijo svobode govora dopuščamo sredstvi stojine sponzorirano načrtno netenje sovraštva. Kljub dobrim gospodarskim rezultatom in še vedno varnemu okolju z nizko stopno kriminalitete nam upada medsebojno zaupanje in priznajmo si ali ne, s tem izgubljamo osnovni temelj naše državnosti. Najlepša hvala gospodu Križaniču.
tam gori partizan, ozira se unižavo, trdno mu puško stiska dlan, šel borbo bo krvavo. Še tujec pije našo kri, razdira dom družine, vihar nad njim naj zahrumi, da z naše zemlje zgine. Stoji tam gori partizan in kliče nam v dolino, vsi mladi fantje in možje, branite domovino. Vsi mladi fantje in možje, branite domovino. Uporna vrsta, prejšnjo noč zajeta, stoji v svetlabi motnega večera pred ilovnatim grobom, ki odpira vlaženo čeljust. Zelena četa, ki bo morila, se že zbira. Pokopališče plašen ptič preleta. Za staro cerkvijo v temačni hosti pričenja burja črno mašo gosti. Na orgle debel piska melodijo. Najmlajšemu med njimi se zazdi, da strelcem je pod plaščem videti kosti. Iz cerkve sveč mrliški vonji zadišijo. Vsa duša se mu iz oči zasveti. Strmi jim v prsi, vidi v njih krastačo mesto srca, potuhnjeno čepeti. V lobanjah vidiš deti zvito kačo. Nebo preplavil vlažni oblak. Razlil po njem povoden sivih mlak. Tedaj med svečenike in svete slike v zatohli cerkvi, med svetnike, ki se ne menijo za kri in smrt, odjekne grom. Ko padejo zadeti, jih plamen pušk, ko glorija obsveti. Grob jih pogoltne, lakomno odprt. Živ pade v grob, najmlajši med mrliče. Tedaj pa se mu v grozi razodene, da ga življenje glas iz jame kliče. Ko pozno v noči tujec dalje krene in ko odbije ura mrtvim spanje, v odprtem grobu pade rosa nanje. Med njimi, ki teko jim smrtne rane, kakor za znamenje izbran iz groba ostane. Počasi mesec med oblaki sine, zasuje jamo s cvetjem mesečine. Strmi nad njimi, ki leže objeti, in živemu na gozdni poti sveti.
Potujejo po gozdovih in skrivnih stezah. Počivajo pod hrasti, bukvami in ob brezah in spet potujejo čez jarke in skale in bredejo vode, po dežju in snegu in v noge jih bode, trne in kamen, ter gredo mimo znamen požigov, pokolov in tuk. Ob njivi trohni prevrnen pluk, na sestradanih prsih je dete umrlo in mati mu s prsti jamico grebe. In v vrsti bežečih gre misel strlo. Strlo bo morda še mene in tebe. In spet potujejo zjutraj, popoldne vso noč in ves dan, ter so prepolni žuljev in ran. Otroci so lačni kruha in vekajo, možje si z drevesa veje sekajo. Plamen jim greje premrla telesa, z oblakom so črnim zastrta nebesa. In spet potujejo, čez jarke in skale in mimo grobov, skozi požgane vasi in globine gozdov. Smrt jih preganja vse dlje in dlje, na zemljo mahne starec, dekle in glad. Glad jim prežiga kri. Na vešalih sosed visi, so hrepeneni lastavic in znova potujejo, znova se vračajo v ruševinah, kamenje obračajo, kojata iz gnezda pregnanih ptic. Zdaj v temni senci, še bolj temnih smrti, o krivdi se prerekamo. Čigava je večja, živih ali mrtvih? Sprti rahljamo prst sovraštva, ki je trava pozabe, smo menili, je prekrila. Z ni bilo ovčko bratstva in ljubezni, pregnali smo. Se bo še kdaj vrnila? Na zdaj skrb za njo še lahko iztrezni, ko skozi ščavje, trnje, dim, meglo, v preteklosti, v prihodnosti, ves čas samo še v tem, kar je bilo, kaj bo. Boleče iščemo svoj pravi obraz. V temi med dvema časoma lebdimo, In dvom nas grize, ali sploh živimo. Bratje, le k soncu svobodi, bratje, le k luči na plan. Pot je bolestna za nami, pred nami svobode je dan. Strimo okove tiranov, prosto izberimo pot, dvignimo našo zastavo visoko na delavski rod. Bratje, podajmo si roke, bratje, prezirajmo smrt, sveta poslednja je borba, naprej naj sovrag naj bo strd. Sveta poslednja je borba, naprej naš sovrag naj bo strd. S tem zaključujemo današnjo slovesnost. Zahvaljujemo se vsem sodelujočim,
slavnostnemu govorniku dr. Francu Križaniču, harmonikarju Niku Krajgerju, pevcu Darku Petermanu, članom gledališča 2B Bohinjska Bistrica, praporščakom in častni straži garde Slovenske vojske. Predvsem pa vsem vam, ki ste svojo prisotnost počastili v spomin na bitko in na borce 3. bataljona Prešernove brigade.